Vi pa se boste imenovali gospodovi duhovniki, imenovali vas bodo služabnike našega Boga. Bogastvo narodov boste uživali in se ponašali z njihovo slavo. Namesto vaše dvojne sramote in zaničevanja bodo razglašali svoj delež. Zato bodo v svoji deželi podedovali dvojni delež. Njihovo veselje bo večno. Izaija, poglavje 61, vrstici 6 in 7. Misel. Božja dobrota, ki se razodeva po Jezusu, je čudovita. Kako nepredstavljivo je misliti, da je bilo nam, grešnikom, odpuščeno in da smo poklicani za gospodove duhovnike. Tistim, ki ustrajajo na poti, on obljublja dvojni delež na tistih področjih, kjer smo bili osramočeni. Poleg tega pa bomo podedovali še večno veselje. Dvojna čast je Božji odgovor v življenju tistega, ki ga je hudič poskušal uničiti, a se ni udal. Je zagotovilo, da nam bo povrnjeno. Hudičev cilj je vedno, da nas osramoti. Izkorišča situacije, ko nismo uspešni, da nas razkrinka, uniči naša življenja in nam dokončno prepreči, da bi živeli to, kar ima Bog za nas in za našo družino. Molitev. Gospod Jezus, molim, da bi imel vero in pogum verjeti in nadaljevati. Prosim, ustvari danes v meni takšno srce. Verjamem, da bomo z mojo družino te dni živeli za njegovo slavo. Če je v mojem življenju karkoli, kar ne prihaja od Gospoda, te prosim, da to odstraniš. Jaz pripadam Gospodu in verjamem v njegovo milost in dobroto. Prosim za dvojni delež tvojega duha, da bi se lahko pravilno odločal in živel vse, kar si obljubil s temi besedami. Molim v Jezusovem imenu. Amen.